Danes v temi dneva. Vinko Gorenak o dogodkih v Celju in kaj pravijo v civilni inicijativi Tržnice ne damo. Lepo pozdravljeni. V času županovanja Zorana Jankovića je bilo pripravljenih nekaj projektov za gradnjo garaže pod osrednjo tržnico. Vsem projektom je bila osnova izkop jame na Vodnikovem trgu, kjer deluje osrednja ljubljanska tržnica. Civilna inicijativa Tržnice ne damo nasprotuje kakršnemu koli izkopavanju, ker bi bila uničena tudi srednjeveška arheološka dediščina, tako civilna inicijativa, strokovnjaki, tudi najvišja znanstvena institucija SAZU. Na posameznike, ki so se izpostavili proti kakršnemu koli izkopavanju na tem prostoru, se je vršil pritisk. Nekaj jih je celo izgubilo službo. Inicijativo Tržnice ne damo so organizirali novembra 2006. Takoj po zmagi župana Zorana Jankovića, ki je imel v volilnem programu gradnjo garaže pod osrednjo ljubljansko tržnico. Število pripadnikov in civilne inicijative se je vztrajno povečevalo. Naša gostja je predsednica Marinka Kurilič. Gospa Kurilič, lepo pozdravljeni, hvala, ker ste prišli k nam. Hvala vam za povabilo. Civilna inicijativa Tržnice ne damo se je organizirala tudi zaradi pravzaprav ljubezni do dediščine, do tega prostora, do tržnice, ne? Tržnice, ki jo občudujejo res dobesedno vsi turisti, ki pridejo k nam. Tudi domačini. Nam je tržnica izredno ljuba, draga, radi gremo na tržnico, pa bom s tem začela, recimo pred zadnjo soboto, ne, ker je bil lep sončen dan, je bilo na tržnici kot mravlišče. In meni je bilo to tako všeč, taka pozitivna energija, toliko... Res pozitiven ga je. Ja. In ljudje se srečujejo, poklepetajo med sabo, poklepetajo s prodajalkami. Ne. Skratka, vzdušje je neverjetno. Ne. Tako sem rekla, pozitivna energija. Ampak ta gradnja, ki jo načrtuje župan, dokumentacija je zdaj, pravite, v javni obravnavi. Ja. Uniči to tržnico? Ja, definitivno. Ker se bo tukaj izkopala jama, ne, in tržnice ne bo več, lahko govorijo, kar hočejo. Sem prepričana, da jo nikoli več ne bo. Pa bom kasneje povedala, zakaj sem prepričana. Namreč, vsi vemo, kako zgleda gradbena jama. Ne? Tam življenje, tudi v okolici, te stanovalci, če mislijo, da bojo lepo preživeli, zelo težko bi bilo za časa gradnje. Ne? Tukaj so tudi naši slovenski kulturni spomeniki oziroma ustaline, srednjeveške ustaline. To so obrambni zid, mestna vrata. Tle je bil včasih obrambni zid, ne? Ja. Mestna vrata, potem cerkev Marijinega v nebo vzetja. Pa še druge, ne bom zdaj naštevala, to lahko preberemo, kjerkoli hočemo. Pa še grobnice so, tudi Auršpergov, ne, Auršpergi so bili v srednjem veku bolj pomembni, kukor Habsburgi. Tako da, ja, tudi to pa predvsem bo uničeno, pa kukorkoli govorijo, da ne bo, ja seveda bo, bo, ker bo tukaj izkop. Pa državni spomeniki, ne? Državni spomeniki so pa ogroženi. Na mesto, da bi to, te ustaline prikazali in situ, to se pravi na mestu samem, ker se da, to je en tak muzej, se temu pravi, pa bi lahko ljudje in naši zanamci, to bi bil za njih dohodek, ker bi turisti si to hodili ogledovati, ne garaže, ampak to našo dediščino, kulturno dediščino ustaline srednjega veka. Kaj bi pa sama gradnja recimo povzročila? Tukaj so tudi tla občutljiva, opozarjate. Ja, to so izredno občutljiva tla, to je rečni nanos, kdo se spozna na to ali pa je gradil na takem področju, dobro ve, kaj to pomeni. Zdaj sta pesek in voda v ravnotežju. Ko vi izkopljete neko jamo, ta voda odteče in pesek se posede. In ta pesek se lahko posede, ne tukaj zraven, ampak tudi kakšen
kilometer ali pa par metrov oddaljen. Tako da so ogrožene ne samo teh stavbe ob znožju Grajskega hriba, ampak tudi stolnica in semenišček sta državna spomenika, da ne govorim o tem, da so ogrožene Plečnikove tržnice, Plečnikove arkade, ki so pod svetovno UNESCO-vo zaščito. In če se njim karkoli zgodi, pa se bo, pa bom tudi v nadaljevanju povedala, bomo lahko izpadli samo kot barbari, ker je to barbarizem. Namreč te Plečnikove arkade spodjeda voda Ljubljanca in pa te podtalne vode z Grajskega hriba. In tukaj so kaverne, namesto da bi mestna oblast vložila denar za sanacijo teh kavern, teh arkad, bo raj pustila, da se vse skupaj uniči. Ne vem zakaj, ampak to je dejstvo. Kaj pa sama gradnja, recimo tudi sama gradnja, kamioni, ki bodo odhajali, vsi ti stroji, najbolj tudi ne bodo pozitivno vplivali ne, na bližnje zgradbe? Absolutno ne. Ki so samo mesarski most delali, so razpokale te kolonade Plečnikovih tržnic. Se vidi, se vidi, lahko kdorkoli gre mimo, pogleda, nekaj so že zaflikali, bom rekla. Nekaj se pa te razpoke še vidijo. Prodajalke na tržnice so rekle, da so bile take vibracije, ki so samo mesarski most delali, da je bilo težko zdržati. Zdaj pa si zamislite, da bo tukaj bi bila gradbena jama, verjamem, da jo ne bo, da bojo tukaj vozili težki kamioni, vse te naprave gradbene, zabijali bojo menda betonske pilote raven zaradi zemljine in to ob semenišču. A veste, semenišče je pa že zdaj tangirano, že zdaj ima razpoke, tudi nekaj več zaradi gradnje mesarskega mostu, nekaj še od potresa in je izredno občutljivo, da se dejansko že ob zabijanju teh pilotov ne bo sesedlo. Tako da, ja, ogrožene so vse te, no, težki kamioni, tako kot smo rekli, ne, potem prah, hrušč, hrup, ne, skratka, vse vemo, kako je, če se nekje gradi, vsa ta mehanizacija non-stop okrog tega gradbišča. Ne bo miru, nikakor ne. Najmanj pa za te stavbe, recimo tudi cerkoma cerkvene obrede, ne moram si predstavljati, kako bo to izgledalo. Ne. Pravite, da tudi dokumentacija, ki je v javni obravnavi zdaj, da ni popolna? Je, tako je. Dokumentacija je pomankljiva, nepopolna. No in en starejši gradbeni inženir, statik, mi je rekel, da to, kar je zdaj v obravnavi, absolutno ni zrelo, da se izda gradbeno dovoljenje. Raven na to je opozoril, ker je toliko stvari, bomo pač to urejali tekom gradnje, ne, tekom izvajanja teh del. In vibracije in hrup bojo zmanjšali. To ni. Je rekel, včasih smo imeli projekte, ki smo jih morali dodelati, pa še poj, ki so bili res natančno izdelani, se nam je kaj zalomil. Kaj pa to? Je rekel, to ne sme dobiti gradbenega dovoljenja. Zakaj Janković vaše ustraja pri tej garaži? To je pa težko vprašanje, ampak pravzaprav ne. Ne? Janković je že, mi imamo dokaz, zapisnik zavoda, Sveta zavoda za varstvo kulturne dediščine je leta novembra 2008 zapisal, da se bi garažna hiša gradila za potrebe hotela Krisija. Janković to zanika, ampak je večkrat tudi kasneje izjavil, da ne sam, enkrat je govoril o Marovi hiši kot hotelu, drugič o Krisiji kot hotelu. Mende je, sam da pogledam, če lahko v Demokraciji novembra 2009 da so bili na obisku ruski partnerji in takrat je župan povedal, da tam, kjer stoji Kresija, da bo potem hotel.
To, tako da ne more zanikati. In te dokumentacije imamo veliko, so tudi Dnevnik, Reporter, so pisali o tem v različnih časovnih obdobjih. Ne. Kaj pa pravijo Ljubljančani na to? Vi zbirate tudi podpise, ja. Ker zdaj ta samovolja županova je res prešla meje. Ne? Ja, res je prešla meje. Jaz ne vem, ali Ljubljančani niso obveščeni, niso informirani, ali je to komoditeta. Nekateri ne verjamajo, da tukaj tržnice ne bo več, če bo gradbišče. Ne bo tukaj tržnice. Vse tudi se župan sam pravi, da bo razseljena po ulicah. In veste, to je to, to vzdušje, ki je na enem mestu, nek se akumulira vsa ta energija na enem mestu. Ko bo to po raznih ulicah, to ni več to. Ne. In tudi prodajalci bojo odšli na druga mesta, ne bojo tukaj, ne, tudi po ulicah ne, ne. Nekateri bojo upustili kmetovanje, kar bi bilo najslabše za nas, za nas. In ker tu mi kupujemo še doma pridelane izdelke, pridelke. To ni šprican, tako, kaj je dobimo iz Grčije, iz Sicilije, recimo te kmetijske pridelke. To je naše naravno. Danes je na polju, a ne, jutri je pa na tržnici. In to je tak zaklad, da si ga sploh ne moramo misliti. To govorijo tudi tisti, ki pridajo iz drugih držav. Tako Slovenije. Je, tako je. Pa tle, vsak, ki pride. Zdaj nazadnje je bila ta predsednica Evropske centralne banke, tudi je prišla na tržnico. Vse pelejo na tržnico. Ne? Ja, to je znamenitost. Ker južno od Dunaja take tržnice ni nikjer več. Samo pri nas. Kdo je investitor tega projekta? Ha, to je pa najhojši. Investitor je mestna občina. In kaj je ta denar mestne občine? To je naš davkoplačevalski denar. In paradoks tega je, da praktičen mi plačujemo uničenje tega našega bisera, ne? Bisera prostora, ki ga imamo radi, ki ga obožujemo, kjer se radi srečamo, kjer radi gremo, tudi na sprehod. In še to, garaže na tem mestu ne rabimo. Na trg, so rekli stari Ljubljančani, se gre peš. Dost je garaž v okolici, dost praznih, ampak se jih mora plačati, normalno. In ni potrebna tukaj garažna hiša. Za prodajalce se pa lahko vse uredi v zdajšnjih prostorih, nekaj v arkadah, nekaj v Marovih hiši, ni potrebno. Res ni potrebno. Kakšni so zdaj naslednji koraki? Zdaj zbirate podpise? Zdaj zbiramo podpise, potem bomo to oddali na ministrstvu za notranje zadeve. Za prostor in okolje in prostor. Za naravne vire in prostor. Sej se skozi menjajo ta okay. Ti nazivi za naravne ja. Vire in prostor. Potem bojo oni odobrili, kdo je lahko stranski udeleženec in potem se začne ustna obravnava, kjer moramo pa predložiti vse argumente. Saj tako so nam napisali. Tako da mislim, da če je mejhen poštenosti tudi na ministrstvu, ker je to ta zahteva za integralno gradbeno dovolenje, ne? Vloga za integralno gradbeno dovolenje. Če so na ministrstvu mejhan profesionalni kadri, te odobritve ne bo in jo ne sme biti. Gospa Kurilič, hvala za ta pogovor. Hvala vam, da sem imela možnost povedati. Hvala. Katalizator nasilnega postopanja policije na torkovem protestu v Celju je bilo vozilo RTV, ki je sredi protesta nevarno zapeljalo množico protestnikov. Kot so ti povedali kasneje, so se počutili ogroženo, zato so se pred nevarnim voznikom vozila morali umikati in braniti. Na tej točki so nasilno posredovali predstavniki policije v civilu. Ker naj se policisti ne bi pravočasno legitimirali, so enega izmed njih nekateri udeleženci shoda celo zamenjali. Za pasom je namreč nosil orožje. Iz dosedaj dosegljivih podatkov se policist ni legitimiral, kar je bilo ključno pri razvoju dogodkov.
ukrepov. Zaradi videza in zaradi razvidnega orožja naj bi nekateri vznemirjeni množici celo menili, da gre za atentatorja na opozicijskega voditelja Janeza Janšo. Na posnetkih smo videli policista Matjaža Bratino v civilu, ki se je razkazoval s pištolo za pasom. Policija je to sicer zanikala in zapisala, da se je njegova pištola videla le v času intervencije. Matjaž Bratina na spletu javno izraža svoja skrajno leva politična stališča in odkrito nasprotuje politiki Janeza Janše. Je to sploh mogoče in dovoljeno? Zakaj so policisti dovolili vozilu RTV, da je zapeljalo množico protestnikov? O vsem tem z doktorjem Vinkom Gorenakom. Gospod Gorenak, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Pred sodiščem v Celju, ko je potekal protest, so prišli policisti v civilu. Zdaj, kaj to pomeni? To se ni zgodilo ponavadi na takšnih dogodkih, no morda se je, pa jih nismo prepoznali, ampak to je malo čudno. Kaj se vam? No, dejva, na tej točki narediti eno primerjavo. Ne? Primerjavo z enakimi, torej podobnimi shodi pred Ljubljanskim sodiščem in pa primerjavo med Ljubljano, odnosno Slovenijo, če želite, in evropskimi prestolnicami. Zdaj, za javni red in mir, odnosno za varovanje, radno se to reče varovanje tega shoda, ne, zdaj, prijavljena, ni prijavljena, niti ni pomembno, ne, ampak policija je dolžna tak shod varovati. In v Ljubljani, pa jaz sem bil v Ljubljani na mnogih protestih leta 13 in 14, ne, veste, da zaradi svoje, bom rekel, zgodovine v policiji in na fakulteti za varnost vede, poznam mnogo, mnogo policistov in v Ljubljani jaz nisem nikoli videl policista, kriminalista v civilu, ki bi hodil med temi protestniki. Ampak vedno uniformirane policiste. In jaz sem mnogokrat pozval ljudi, zaploskimo jim, ker nas varujejo. In so to tudi naredili in to je to. Ja. Tudi v Zahodni Evropi, če pogledate, ne, načeloma vidite, da je to stvar uniformirane policije. Uniformirana policija je tista, ki zagotavlja varnost na tovrstnih protestih. Ne. Zdaj, če policija oceni, tako je vsaj do sedaj bilo, ne? Če policija oceni, da bi lahko znotraj te množice prišlo do kakih provokatorjev ali karkoli, ali incidentov, če želite, potem pogosto lahko, torej to je dovoljeno, ne? Da na mesta v tej množici tudi kriminaliste ali pa policiste. Postavijo. Postavijo, ja. Ampak njihova temeljna naloga naj bi bila, ker očitno je zdaj od Celja naprej v Sloveniji vse drugače, ne, naj bi bila opazovanje te množice, ne, in identificiranje provokatorjev, kaj ga pretepača in tako naprej. In načeloma se ti policisti ne razkrijejo, ne, in ne intervenirajo, ampak pokličejo uniformirane policiste. Ne. Zdaj, v Celju je bilo pa vse drugače. Ja. Očitno so uniformirani policisti igrali neko vlogo statistov. Bili so na križišču Ljubljanske in Prešernove ulice, za tiste, ki to poznajo, kje je, medtem ko so ti uniformirani policisti hodili v množici in intervenirali, kot smo videli. To je skrajno nenavadno in kot prav komentator gospod Kadič, ne, mislim, da je on to rekel, a ne, to lahko vidite v Beogradu ali pa kje na jugu, drugot ne. Se pravi, da očitno prehajajo neki načini v Slovenijo, ki pa niso dobri, ki niso zahodnoevropski, ki niso to, kar smo videli zdaj vajeni. To je stvar uniformirane policije. Kaj pa tale policist Matjaž Bratina, ki je bil celo s pištolo za pasom? Ne, sem on, ne, sej s pištolo za pasom na posnetkih lahko vidite mnoge. Ne. Lejte, jaz bom zelo jasno v celjski policiji in gospe PR-u, ki jo tudi osebno poznam, zelo jasno nekaj povedati. Poglejte, oni so zdaj rekli kaj v sporočilo za javnost? Ja, policisti, kriminalisti so imeli prikrito orožje, ne? Zakrito. Ne? Ampak ko so intervenirali in je nekako dvignuto roko, če želite, je tu iza pasa pokukala pištola. To je laž. Gospodje iz celjske policijske uprave, to je laž. Posnetki zelo jasno kažejo, da je zlasti ta Bratina hodil z to jakno, ki je bila komaj do pasu.
Pištola je bila pa vidna ves čas njegovega sprehajanja po tem prizorišču, ker je nedopustno. To je nedopustno, zakaj? Ker ljudje bi lahko, bom rekel, lejte, če se bi tam znašla neka skupina ljudi, ki obvlada borilne veščine, ne, ja, bi tega človeka podrla na tla in ga zadržala do prihoda policije. Ker bi mogoče misli, da je tentator ali kar podobnega. Ne? In ga bi zadržali do prihoda policistov, a ne? Kar bi bilo popolnoma zakonito in tudi prav. Tako da, recimo, tako početje, ki si ga je ta gospod privošil, odnosno tudi vsi ostali, ki so razkazovali orožje, je nedopustno. In policija bi morala reagirati. Namreč, gledajte, ti gospodje, ne, imajo tudi tehnična sredstva za prikrito nošenje orožja. To je posebni itoji, ki je tukaj pod ramo in orožja je lahko tukaj pod ramo in je skrito in ga nobeden ne bo videl, ne? Kar je tudi prav. Ampak pri tem gospodu Bratini je pa še nekaj drugega. Ne? Jaz ne vem, kaj dela vodstvo slovenske policije. Ne? Ta gospod 10 let, ja, 10 let javno, po družbenih omrežjih javno propagira skrajne levičarske metode. Se to je bilo moje naslednje vprašanje, ja, kot policist, si lahko, ja, to privoščil? Glejte, ustava pravi, da ne sme biti član politične stranke. To je pa vse, kar je. Ne? Ampak z vidika policijske zakonodaje, zdaj si tega 13. člena zakona o nalogah in pooblastilih policije, je pa stvar zelo jasna. Glejte, policist ne more, ker je dolžan nepristransko upravljati naloge v skladu z zakonom, ne more na ta način izražati politične stališče. Pri takem človeku se potem vpraša, a bo pomagal meni, ki nisem njegove politične opcije? Ne? To je eno, ne? Ja. Ampak jaz se sprašujem nekaj drugega, ne? Pa bom dal primerjavo. Lejte, ker smo v vojni za Slovenijo vendarle imeli tudi na slovenskem ozemlju, konkretno v Celju, se spomnim ene od oseb, ne? Ki je policista, ki je bil srbske narodnosti. Ne? Ampak, glejte, on je bil čisto korekten, žal je že pokojni, ampak mi smo vendarle poskrbeli za nekaj, da smo to osebo dali na naloge policijske, ker ni imel stika z armijo, s Srbi, ne, recimo, ne, ker je nekako preventivno in logično. In jaz se bojim, da tisti, ki je razporedil tega gospoda Bratino, to je verjetno so lokalni šefi v Celju, kdorkoli to je, meni je vse eno, verjetno me poznajo, jim je razlo jasno povedal, tako se ne dela. Nekega skrajnega ekstremista, ne, kakršen ta gospod je, ne, dati na take naloge. In to na protestni shod, ker se točno ve, vnaprej ve, da bodo izražena neka desna politična stališča, on je pa skrajni levičar. Ja. Nedopustno. Kaj pa vozilo RTV-a? Kaj je bilo pravzaprav s tem vozilom? Glejte, jaz najprej, tako bom rekel, ne, to vozilo RTV-a, zdaj, ki je znanih veliko več podatkov, sploh pa drugo sporočilo RTV-a za javnost. Ne, to drugo sporočilo RTV-a za javnost pove dve stvari. Jaz nimam zdaj razloga, da bi dvomil to sporočilo. Ne, pove, da ta ekipa ni šla na kraj tega zborovanja, na kraj tega protesta, ampak v muzej. Aha, so šli mimo, skozi množico mimo, v muzej. Glede, teritorijalno je tam tako, ne, da je, če gledava v smeri železniške postaje, da je na levi strani sodišče, na desni pa muzej. Ne. Torej so šli v muzej, ne na kraj tega dogodka. In da, kar je pa dodatno, jaz se ga ne morem dojeti, ne, to so jim svetovali policisti. Uniformirani policisti, če štule zapeljte počasi čez množico. Gledajte, zdaj tu ali gre za provokacijo teh policistov, ki so to dovolili in so to in dovolili, ne? Ker zdaj iz novinarje, odnosno to ekipo, težko obsojem, oni ne poznajo lokalnega okolja. Ne? In tam je pravzaprav nek žep, kjer se ne da priti ne ven, ne not, ne? Odnosno, če je tam neka množica. Skratka, da so jim sami svetovali, torej ali so naredili eno strahotno provokacijo in so te novinarje, odnosno ekipo RTV-a, poslali v to množico, kjer so lahko tudi ekipa RTV-a je vedela, kdo je na tem zborovanju in so lahko vedeli, da niso zaželjeni gostje, ki jim bojo ti ljudje ploskali. To so tudi lahko vedeli. Torej zdaj, ali gre tu za velika policistov, ali gre za provokacijo, ali pa tisti policist, uprostite izrazu, tumast. Druga ne more biti.
Samo še zadnje vprašanje, ki sicer iz drugega področja. Glejte, Nova Slovenija je vložila interpelacijo proti ministru Poklukarju, gre za direktorja policije. Zdaj, ta gospod Jusić primeren za direktorja policije ali ne, ima izkušnje? No, jaz moram reči, je eden od pogojev, ne, se konc koncev ta zakon je nastajal v času, ko sem jaz bil minister, ne, zakon o nalogah in pooblastilih policije. Zdaj, tudi da nekaj reči, ne, sej to vprašanje, ali ima delovne izkušnje ali nima, ne, je nastalo že ob njegovem imenovanju in mnogi so trdili, da nima delovnih izkušenj, ta pravih, ne. Zdaj, tu je treba reči nekaj, ne, jaz absolutno pritrjujem tem ljudem, ne, ki govorijo, da nima izkušenj, ta pravih, namreč, glede, da mu nam delo krivico, ampak glede, on je lahko odličen operativc. On je lahko odličen kriminalist, policist, kar želite, ne. Ampak z njegovih javnih nastopov se vidi, da ni policijski vodja. Ni pa policijski vodja tudi zato, ker nima ustreznih izkušenj. Glede, če je on kdaj vodil, recimo? Ja, sej, pogledajte, če zakon pravi 8 let delovnih izkušenj na vodstvenih vodilnih delovnih mestih, ne, potem treba reči, da je on bil pomočnik komandirja lokalne policijske postaje, to ni vodja. In bil je pomočnik šefa kriminalistične policije v Kopru. To ni vodja, to je pomočnik, to lahko vsak dove, ne. In meni so se rekli, ne vem, jaz upam, da mu namo naredili krivice, ampak da on razen v patrulji na ogledu kakih kaznivih dejanj, ker imate enega, dva, tri policiste, da ni vodil 5 policistov, ne. Ja. Ampak to ni zdaj očitek njemu. To ni očitek njemu, da ne bo narobe razumel. To je očitek tistim, ki so ga tja postavili. Poglejte, takrat je bilo jasno, ne, da je zahtevo njegovo imenovanje gospod Golob, ki pač preko njegovega brata je prišel do gospoda Jusića. Ne. In minister, ne, je seveda rekel slavnostno, prav tako osebo sem iskal. Ne. Lejte, ne vem, men se mal, bom rekel, zdi za mal tako početje. Ne. Se pravi, krivi so tisti, ki so ga tja dali, on je pa naivn, ki je to sprejel. Gospod Gorenak, hvala za te odgovore. Hvala tudi vam. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Petek je, zato vam zaželimo lep konec tedna. Lep pozdrav.